Metalne atletske discipline so po izvoru zelo stare. V sodobni atletiki so to met kladiva, diska in kopja ter suvanje krogle. Tehnike metanja so različne, cilj vseh pa je orodje s čim večjo hitrostjo vreči oziroma suniti iz rok tekmovalca. Pri metu kladiva, diska in suvanju krogle si tekmovalci pomagajo s centripetalno silo telesa, kar pomeni, da se med nastopom delno ali v celoti večkrat zavrtijo. Metalci kopja pa orodje držijo nad ramo in ves čas gledajo v smer, kamor bodo vrgli orodje.